Lepo pozdravljeni na konferenci s knjigami in filmi do znanosti in etike, boljše poznavanje staranja za vse generacije. Gre za zaključni dogodek projekta, ki je potekal pod okriljem Slovenske nacionalne komisije za UNESCO, letos predvsem v najtesnejšem sodelovanju s Srednjo vzgojiteljsko šolo in gimnazijo Ljubljana, pa tudi z Univerzo v Mariboru, s Kinodvorom, Slovensko univerzo za tretje življenjsko obdobje, pri organizaciji konference pa predvsem z Inštitutom Nove revije, Zavodom za humanistiko. Na današnjem dogodku bi pravzaprav radi pokazali predvsem različne prakse interdisciplinarnih projektov, kjer želimo z različnih strani osvetliti temeljne pojme, kakršno je staranje. V prvem delu bi odkrivali predvsem poti, kjer to počnemo preko knjig. Med odmorom si lahko, nekateri ste si že prej pogledali izbor knjig in filmov, ki smo jih uporabljali pri projektu, pa tudi širši izbor, ki ga lahko uporabite pri podobnih projektih, tam je potem tudi promocijsko gradivo in gradivo naših kolegov, ki se lotevajo podobnih projektov Kinodvora Pionirske. Tisti, ki še niste dobili potrdil, jih lahko tudi med odmorom dobite pri kolegici Evi Horvat. Po odmoru bi se pa posvetili predvsem odstiranju teh svetov z vidika filma. Skratka, letošnji projekt s knjigami in filmi do znanosti in etike, boljše poznavanje staranja za vse generacije, na nek način temelji na lanskem projektu. Ko smo se odločili, da želimo mlade nagovoriti, da se jih staranje tiče. V projektu skozi knjige k pogovoru o starosti smo želeli pripričati, da se jih staranje tiče zaradi treh razlogov. Prvič, ker se družba stara in ker danes to izpostavljamo kot problem. Ampak če je to problem današnje družbe, bo to še toliko večji problem družbe prihodnosti. Ampak gre za stanje, ki nam ga ni treba imeti kot problem. Lahko ga vzamemo kot dejstvo, ki ga lahko izkoristimo v svoj prid. Ampak zato moramo imeti neko potrebno znanje. Mladih se staranje tiče tudi zato, ker se starajo ljudje, ki so jim blizu, njihovi najbližji. In če imajo mladi neko znanje o staranju, starostnih bolezni in smrti, vejo, kaj jih čaka. In se lažje spoprijemajo s temi situacijami. In mladih se staranje tiče, ker se starajo oni sami. Ker pri staranju ne gre za nek proces, ki bi se začel v par dni pred upokojitvijo. Gre za proces, ki se začne mnogo prej, preden se ponavadi začnemo ukvarjati z njim. In tudi ne gre za proces, ki bi bil povsem prepuščen nekim dejavnikom, na katere nimamo vpliva. Če mi imamo neko znanje, kaj vse vpliva na staranje, kako oblikovati aktivno starost, kakršno bi si jo želeli, lahko bistveno vplivamo na proces našega staranja. Lansko leto smo v bistvu potem imeli delavnice na osnovnih šolah, kjer smo želeli mlade prepričati, da se jih staranje tiče. In projekt je bil pravzaprav zelo uspešen, zelo toplo smo bili sprejeti na šolah, zelo dobro so bila sprejeta predvsem medgeneracijska srečanja. Tudi strokovni odmev konference je bil zelo dober, zato smo se želeli, da s projektom nadaljujemo, ampak predvsem, da izkoristimo znanje, ki smo ga dobili poprej, ki smo ga dobili v lanskem letu. In ena ugotovitev, do katere smo prišli v lanskem letu, je, da znanje mnogo bolj pijejo mlajši učenci. Imeli smo delavnice z mlajšimi učenci v tretjih pa četrtih razredih, pa starejšimi učenci v sedmih razredih. In videli se je, da mlajši učenci kak pijejo znanje iz slikanic, iz naših pogovorov, iz predavanj o biološkem staranju in tako naprej. Medtem ko so starejši učenci že zabetonirani nekako v eno svoje prepričanje, ki ga imajo v tiste informacije, ki dobijo prek medijev, ki jih dobijo prek družbe, in da je to znanje veliko težje prestaviti. Zato smo se odločili, da letos naredimo poseben poudarek predvsem pri nagovarjanju tistih mladih, ki bo imeli na družbo prihodnosti največji vpliv. To so pa tisti mladi, ki bodo pravzaprav vzgajali najmlajše, ki bodo vplivali na podobo staranja in starosti pri najmlajših. Zato smo letos še posebej tesno sodelovali s Srednjo vzgojiteljsko šolo in gimnazijo Ljubljana in pa z bodočimi učitelji razrednega pouka in slovenščine, študenti na Univerzi v Mariboru. Na teh srečanjih se je pa pokazali tudi pravzaprav, kako pomembna so ta medgeneracijska srečanja. Kakšna je v bistvu želja po nekem medgeneracijskem dialogu. To željo so predstavniki Slovenske univerze za tretjo življenjsko obdobje izrazili tudi lani na konferenci, zato smo letos v bistvu vključili v konferenco tudi to sodelovanje. Še ena stvar se je pokazala v projektu in to je pomen interdisciplinarnega povezovanja.
pokazalo se je, da če pravzaprav interdisciplinarno pristopamo k taki temi, da uporabljamo knjige, pa se pogovarjamo o znanosti, podpiramo neka filozofska vprašanja. Ne samo, da predmet, ki ga obravnavamo v tem primeru staranje, osvetlimo z različnih strani in ga šele zdaj različno razumemo, tudi pritegnemo pravzaprav k sami obravnavi predmeta več posameznikov, ker vsakega v bistvu nagovarjajo ponavad različni pristopi. Videli se je, da lahko naprimer s takim interdisciplinarnim pristopom k branju pritegnemo tudi tako imenovane nebralce ali pa oklevajoče bralce, ki si lahko zdaj sami izberijo knjigo, ki jo bo brali, povežejo to mogoče s področji, ki so jim bližje, ali pa povežejo z nekimi svojimi osebnimi izkušnjami, niso pod nekim pritiskom, kako morajo zdaj to delo analizirati in tako naprej. In prav zato smo se letos odločili, da to interdisciplinarno povezavo še ukrepimo, da vključimo v sam premislek še film, ki prav tako kot literatura deluje kot zelo dobro orodje za nagovarjanje mladih in da še ukrepimo to povezavo med filozofijo, znanostjo in umetnostjo. In tako smo na Srednji vzgojiteljski šoli in gimnaziji Ljubljana nagovarjali mlade na dva načina. Pravzaprav smo izvedli neke vrste dvojno branje. Želeli smo jih nagovoriti kot mlade, ki želimo prepričati, da se jih staranje tiče in hkrati kot bodoče vzgojitelje, ki bodo oblikovali podobo staranja in starosti pri najmlajših. V prvem delu smo naredili izbor literature, ker smo želeli nagovoriti predvsem njih same. Sam smo vključili nekatera mladinska dela, pa tudi nekatera dela za odrasle. Mogoče na nek način skače tukaj vam bombonček za Dedija Edija, ker gre v bistvu za delo, ki je primarno namenjeno mlajšim bralcem, recimo prvo, drugo, triletje osnovnih šol. Ampak ko sem se s Petro Županič, mentorco na Srednji vzgojiteljski šoli in gimnaziji Ljubljana, pogovarjala, katera dela vključiti v sami izbor, je rekla, sigurno dej bombonček za Dedija Edija, ker gre pravzaprav res za eno tako kompleksen prikaz poteka starostni bolezni. In tist, kar se je izkazal skozi celoten projekt, ker smo v bistvu dejali literaturo za nekoliko mlajše, starejšim, je to, da kadar gre tukaj za kvalitetna literarna dela, pravzaprav ponudijo neke vrste upogled v sled mlajših. Pravzaprav se je bombonček za Dedija Edija dal brat kot neko analizo tega, kako mejhen otrok, predšolski otrok ali pa prvošolec doživlja demenco pri svojem pradetku. Tukaj je v knjigi predvsem zanimivo to, kako je v bistvu glavni junak tisti, ki prvi prepozna simptome demence, prvi vidi, da se nekaj dogaja s pradetkom, hkrati pa tega ne zna umestiti. Šele potem, pravzaprav, ko demenca do te mere napreduje, da te simptome opazijo tudi njegovi starši, pa stari starši, pravzaprav dobi ta deček neko razlago, neko umestitev tega, neko razumevanje, kaj ga čaka. Zelo zanimiva osvetlitev staranja, pa odnosa otrok do staranja, je prikazana tudi v knjigi Pravila treh. Po mojem mnenju je to eno najboljših mladinskih del, ki smo jih dobili v zadnjem času, predvsem zato, ker zares spretno pravzaprav odpira tematiko, ki je v našem prostoru izjemno tabuizirana. Gre pa za premislek o lastnem koncu. Kdo je tisti pravzaprav, ki naj odloča o našem koncu? Smo to mi sami, ali so to naši najbližji, ali morajo jeti tukaj za nek kompromis, kaj pa če tega kompromisa ne more biti? Kakšen je tukaj družbeni pritisk in tako naprej? In tukaj se v bistvu postavlja tudi to vprašanje, koliko tukaj v bistvu naprtiti na mlade, koliko z mladimi odpirati ta dialog o staranju in smrti. In to je v bistvu tudi vprašanje, ki ga na nek način odpira nepričakovan konec poletja. Medtem ko sta deli Varuh spominov in pa Dragi Vincent, se staranjem ukvarjata bolj posredno. Dragi Vincent je bil tukaj vključen predvsem zato, ker je zanimiva ta postavitev mladega v kontekst doma za ostarele, ker gre v bistvu, ker je ta medgeneracijska vez najmočnejša vez, ki jo najdemo v knjigi. Medtem ko sem delo Varuh spominov vključila v ta izbor, predvsem zato, ker smo si želeli imeti to povezavo med knjigom in filmom. In tukaj se je razvila zelo zanimiva debata z dijakinjo, ki je prebrala to knjigo in jo izbrala prav zato, ker si je prej ogledala film, o tem, kaj pomeni to, kateri motivi iz knjige so prenešeni tudi na filmsko platno. Namreč v knjigi je prenešena negativna utopija, kjer se starejših, ki ne prinašajo več k neki produkciji, pač na nek izdelan način znebi v družbi. Ta negativna utopija je zdaj prikazana tudi v filmu, ampak starejši v filmu umankajo. In kaj to pravzaprav pomeni
kaj to pove o našem dojemanju starejših, o pomenu starejših za našo družbo. Potem smo pa vključili v izbor tudi nekaj del, ki so primarno namenjene odraslim bralcem, gre pa povsod v bistvu za lahkotnejša, za bolj komunikativna dela. Večina jih prihaja iz zbirk roman in Kapučino z založbe Mladinska knjiga. Vsa se pa v bistvu ukvarjajo s staranjem in starostjo in odpirajo zelo pomembna eksistencialna vprašanja na precej kompleksen način. Zdaj, ta način pisanja smo v preteklosti poznali predvsem pri Artu Pasilini, predvsem iz Severne Evrope zadnje čase prihaja zelo velik takih del, pa bi se tukaj ustavila mogoče predvsem pri skrivnem dnevniku Hendrika Grenega, starega 83 let in eno četrtino. Mogoče ste že opazili, pred dnevi je prišlo tudi nadaljevanje, jaz ga še nisem imela v rokah, upam, da je prav tako odlično kot prvi del. Tisto, kar je mene med drugim navduševal v tem skrivnem dnevniku, so prav te stalne navezave na naš realen čas. V bistvu neke metafikcijske navezave na sodobno Nizozemsko, na sodobno Evropo, na našo sedanjost. In en motiv je bil v bistvu, ki nam je odprl še dodatna vrata za neko interdisciplinarno obravnavo staranja. In sicer eden od motivov, ki je pogosto opisovan v knjigi, je, kako v domu stareli vešče prebirajo smrtnice in potem gledajo, če je umrl kdo, ki ga poznajo, če je umrla kakšna znana osebnost in tako naprej. In Hendrik se sicer poskuša malo odmakniti od tega populističnega obnašanja v domu za ustarele, pa vendar je tudi on spremlja, če mogoče pozna koga, ki je bil naveden v smrtnicah. In potem se pogovarjata z njegovo najboljšo prijateljico v domu za ustarele, ki pa pri sebi opaža prve simptome demence. In se v bistvu želi pogovarjati o demenci, želi biti pripravljena na to, kaj jo čaka. In se pogovarjata o tem, da je pa že v časopisu o smrtnica z nizozemskim pevcem šansonov in njegova prijateljica ga opozori na nek šanson o demenci. In potem, ko s Hendrikom skupaj poslušata ta šanson, v bistvu Hendrik praša, pa a ti ni težko poslušati take glasbe? Ona prav ne. Mene pravzaprav veliko lažje, ko v bistvu dobim neko tak opis tega občutenja, ki ga imam, ko v bistvu dobim neko razumevanje tega, kaj me čaka. Pa predlagam, da si zdaj ta šanson poslušamo še mi. Zet haar bij het raam. Dan neuriet hij hun liedje, of dan fluistert hij haar naam. In dit te late einde, in dit onvoltooid gemis, ze is gelukkig niet meer bang voor hem, maar ze weet ook niet wie hij is. Dit te late einde, hij veegt het brood van haar gezicht. Hij geeft de planten water, hij doet de gordijnen dicht. In dit te late einde, helpt hij haar op het toilet. Hij kust haar op haar voorhoofd en dan tilt hij haar in bed. In dit te late einde, soms leest hij dan gewoon een krant, soms vertelt hij weer over vroeger, streelt haar eindeloos de hand. In dit te late einde, zo uitgeleefd, zo klein. Zondag gaat hij vissen, als de kinderen er zijn. In dit te late einde, haar medische
medicijnen en haar bril. Soms doet zij haar ogen open, alsof zij het zeggen wil. Dit te late einde. Tudi v razredu, ko smo poslušali ta šanson, je v bistvu nastopila ena taka tišina in se mi zdi, da je šanson odprl en tak zelo zanimivo pot za pogovor o demenci, o tem, kako pravzaprav demenca ni tista, ki prizadene samo bolnika, ampak je tista, ki bistveno prizadene tudi njegove najbližje. Ker gre v bistvu za neko spremembo osebnosti, za spremembo odnosov, zato da nekdo, ki smo ga poznali, ne obstaja več. In zato v bistvu, kako se posameznik sam sooča s temi spremembami pri sebi in kako se v bistvu s tem soočajo njegovi najbližji. In prav pogovor o tem smo potem nadaljevali tudi prek filmov, tako kot smo jim sposodili knjige, smo jim tudi filme sposodili na DVD-jih in se potem pač se odprl neke vrste pogovor o teh temah in prav to tematiko demence v bistvu zelo kvalitetno odpira zelo velik filmov. Naprimer Še vedno je Alice, Po železne lady, Iris, ki opisuje demenco pri Iris Murdoch, pa Mr. Holmes, ki opisuje demenco pri Sherlocku Holmesu. Medtem ko nekoliko drugačen, je pa film Stoletnik, ki je izlezel skozi okno in izginil. Tukaj imamo po v bistvu spet to severnoevropsko maniro, ker se na nek zelo sproščen način govori o starosti, o aktivnem staranju, ampak se v bistvu hkrati odpira neke poglobljene tematike in premisleke staranja. In premislek staranja prek filma smo potem nadaljevali tudi v Kinodvoru, kjer smo si pa ogledali film, kaj ko bi živeli vsi skupaj, pa tudi, da vidite, v bistvu mogoče ta različna pristopa takih zelo kompleksnih premislekov staranja, bi si zdaj kar pogledali uvodnik, napovednik za film. On devrait penser sérieusement à cette histoire de vie en communauté. C'est moi qui ai eu l'idée de cette communauté. Non mais ça va pas. Tu te prends pour un hippie ou quoi? Quand j'ai senti mes copains en difficulté, j'ai cherché des solutions. Il y a des vieux ici. Il est hors de question que je laisse un vieux copain crever dans cette baraque. Vous êtes complètement inconscient, merde. Ce qui m'intéresse le plus, c'est le regard du monde contemporain sur les seniors. Bande de vieux cons! Moi, c'est quand j'aime les corvées, je propose qu'on fasse des équipes de deux. On est cinq. C'est pas pratique de faire des équipes de deux. Son directeur de thèse lui a dit que notre communauté était tendance. Ce qui l'intéresse, c'est comment on va vivre. Nos activités ménagères, culturelles, sexuelles aussi. Si tu as peur que tes petits-enfants ne t'aiment plus, fais construire une piscine et tu vas voir comme ils t'aiment. Ah, pas une piscine! Moi vivant, il n'en est pas question. On est prévoyant pour tout, mais on ne se préoccupe pas du tout de ce qu'on va faire de nos dernières années. Ils en font pas trop voir, tous ces vieux. Qu'est-ce qui vous fait rire? Je parode. Ils sont pas si vieux que ça. Vous êtes complètement cons! Parlez pas des anges, merde! Meni je bilo zelo zanimivo, ko sem se pogovarjala z Barbaro Kelbl, našo glavno vezjo v Kinodvoru, pa potem s Petro Županič, ki je bila mentorca na srednji vzgojiteljski šoli in gimnaziji Ljubljana, in Stilko Jamnik, ki je bila moja glavna sodelavka pri projektu, kaj si mislijo o izboru tega filma. In so bile njihove reakcije pravzaprav identične. So rekli, si sigurna? Ampak potem, ko smo si ga v bistvu pogledali skupaj, so rekli, ja, daj, izberi ta film, res bo jih nagovoril, ne en tak, iz pravih strani. Pravzaprav je film ravno prav drzen, da v bistvu mlade spodbudi, da si ga ogledajo, da primišljujejo o njem,
Hkrati pa odpira res zelo pomembne tematike. V filmu se premišljuje o tem medgeneracijskem odnosu. Pravzaprav je glavni motiv filma ta odločitev starejših, da so si pravzaprav sami sebi bližje, ker si bolj želijo, delijo nek življenjski svet. Da se težko naslonijo na mlade, ki imajo neko svoje življenje. Saj ne način, kakršnega bi si oni želeli. Hkrati pa film odpira premislek o starostnih boleznih, o lastnih koncev in odpira nekatere tabuizirane teme, tudi tematiko seksualnosti v starosti. In jaz mislim, da smo mlade pripričali, da so sledili filmu, da jim je bil všeč in da jih je na nek način nagovoril. Kot rečeno, je v bistvu osnovna ideja tega dela na srednji vzgojiteljski šoli in gimnaziji Ljubljana dvojno branje. Skratka, da jih najprej nagovorimo o njih same kot mlade in da jih potem nagovorimo tudi kot bodoče vzgojitelje. Tukaj smo pa izbrali 6 res kvalitetnih slikanic in jih v bistvu nagovorili, da pripravijo nek program, kako bi s temi slikanicami delali v vrtcu. O tem, zakaj te knjige, kako smo naredili te knjige in kako smo delali s temi knjigami, boste pa v nadaljevanju več povedali Tilka Jamnik in pa Petra Županič. Neke vrste dvojno branje pa smo izvedli tudi na Univerzi za tretje življenjsko obdobje. Tudi tukaj smo pravzaprav jih želeli nagovoriti s knjigami, ki so primarno namenjene njim in s slikanicami, ker smo jih želeli v bistvu nagovoriti, da vzamejo slikanice v roke, če imajo v naročju otroka, pa prebirajo skupaj z njim, pa v bistvu na ta način nekako odpirajo dialog o staranju in starosti in da vzamejo slikanice v roke tudi sami, ker gre v bistvu za zelo estetsko izpopolnjena dela, ki v bistvu na dvojni način z ilustracijo in tekstom nagovarjajo bralca in zadnje čase v res v slovenski prostor prihajajo izjemno kvalitetne slikanice, ki so zelo naslovniško odprte in nedvomno lahko zelo nagovorijo tudi starejšega bralca. Je bila pa tukaj še ena razlika, kako smo pristopili k samemu delu in sicer ponovadi smo najprej prebirali poslovje, pa potem iz tega v bistvu se izvlekli nek dialog in se potem pogovarjali naprej in odpirali tudi filozofska vprašanja, etična vprašanja in tako naprej. Tukaj smo pa pravzaprav začeli s filozofskim tekstom in potem v bistvu na podlagi tega filozofskega teksta se spustili v branje literarnih del in premišljevali, kje gre tukaj v bistvu za povezavo, za neko vlečenje podobnih idej. Izhajala sem pa iz dela Silvije Štoler, Mi v drugem in otrok v nas, preplet pri Beauvoirjevi in Merleau-Pontyju, ki je bil pred časom objavljen v Fajnomeni. In sicer Silvija Štoler gradi svojo filozofijo staranja na podlagi filozofije staranja Simone de Beauvoir in Merleau-Pontyjeve filozofije časa. In sicer najprej izhaja iz zelo izdelane filozofije časa Simone de Beauvoir, ker Simone de Beauvoir trdi, da je stanje v družbi škandalozno. Ker zaradi tega, ker starejši ne doprinašajo k produktivnosti, Silvija Štoler dodaja, da danes, predvsem zato, ker ne doprinašajo k nekemu kopičenju dobička, so v bistvu potisneni na rob družbe, postajajo drugi. In Simone de Beauvoir je prepričana, da je to stanje treba spremeniti, kot tist vzgib, kako spremeniti to stanje, pa v bistvu vzame priliko Siddharto. Ko gre Siddharta ven iz očetovega kraljestva in vidi starca in v starcu prepozna sebe, kakršen bo. In Simone de Beauvoir pravi, da je to pravzaprav potrebno, da se vsi prepoznamo v starem možu in stari ženi sebe, kakršni bomo. Da je to nujno prvič, če hočemo imeti do sebe nek celovit odnos, ker če zavračamo starejše, pravzaprav zavračamo en pomemben del sebe, kakršni bomo. Da je to drugo za nek kompleksen odnos do drugih, ker pravzaprav ne moramo imeti kompleksen odnos do drugega, če starejše porivamo na rob družbe in da je to nujno, če hočemo oblikovati neko družbo, ki bo prijazna za vse generacije, ki ne bo škandalozna. In zdaj ta pogled Simone de Beauvoir, Silvija Štoler dopolni s filozofijo Merleau-Pontyja, ki pa ni eksplicitno filozofija staranja, ampak gre za njegov fenomenološko analizo časa, ker so v bistvu 3 horizonti časa, horizont preteklosti, sedanjosti in prihodnosti, ves čas povezujejo med sabo. Ker se v bistvu starec ves čas dotika svojega otroštva. Ker je preteklost v bistvu nekaj, kar ves čas sodoloča sedanjost in prihodnost, ampak ne kot nekaj, kar bi posedoval, ampak bolj kot nekaj, s česar se ves čas dotikamo. Silvija Štoler da tukaj je en zelo nazoren primer in sicer tudi, če se ne spomnimo, da smo nekoč bili v galeriji pa gledali Van Gogove slike, bo to doživetje Van Gogovih slik v bistvu vedno vplivalo na nek naš estetski čud, na našo estetsko dojemanje sveta. In zdaj v bistvu
Silvija Štoler izhaja iz teh dveh filozofij. Simone de Beauvoir je tista, ki v bistvu to svojo filozofijo staranja postavil predvsem na odnos sebe do drugega izven mene. Njo je, na primer, k dojetju svoje lastne starosti spodbudil nek dogodek, ko je bila na neki zabavi in je slišala nekoga, ki je rekel, kaj Simone de Beauvoir, da je že tako stara. In ona je bila takrat stara 50 let in se je šele takrat pravzaprav zavedla tega, da ne bi bila v očeh družbe stara. In Simone de Beauvoir nadaljuje, da pogosto tudi, kadar sami pri sebi v bistvu upažamo, da se spreminjamo, da se staramo, gre za to, da gledamo svoje fotografije, da pravzaprav sami sebe vidimo kot drugega izven sebe. Druga nit, ki jo leče Simone de Beauvoir, je pa obračanje k prihodnosti. Trdi, da stari, ker jih družba poriva na rob, se v bistvu zapirajo v nek svoj svet. In so obrnjeni v preteklost in se zapirajo pač v nek svoj odnos s svojim otroštvom, v neke spomine. In to prikaže kot nekaj negativnega. Prav, da je to v bistvu, da tudi v starosti, da imamo neke načrte, da se ves čas obračamo k prihodnosti, da se vedno znova zasnavljamo, da je to še bolj pomembno kot zdravje. Medtem ko Silvija Štoler pa v bistvu ne vidi razloga, zakaj bi bil ta obrat preteklosti negativen, zakaj pravzaprav ne bi mogel ohraniti obeh pogledov. In tukaj je pravzaprav pripelja noter filozofija Merleau-Pontyja. In trdi, da tako kot se mora v bistvu prepoznati v starejšem samega sebe, kakršni bomo, moramo tudi prepoznati v mladem samega sebe, kakršni smo bili. Da je to v bistvu podlaga za neko medgeneracijsko etiko, na kateri bi morali graditi svojo družbo. In da tako kot je potrebno to obračanje k drugemu izven sebe in k prihodnosti, je potrebno tudi to obračanje k samemu, k drugemu znotraj sebe in k preteklosti. In jaz bi tukaj prebrala eden zaključnih odstavkov v delu Silvije Štoler, zato ker se mi zdi, da se res na zelo zanimiv način povezuje prav s podlago tega projekta. V predgovoru k svojemu delu staranje Beauvoirjeva jasno razloži svoje stališče, da se lahko starost dojame le v njeni celovitosti, da jo je potrebno obravnavati tako kot biološko in kot kulturno dejstvo. S tem pogledom se strinjam. Obravnavati starost v njeni celovitosti pa lahko pomeni tudi preiskovati jo z naslednjih treh stališč. Stališča odnosa do sveta, stališča odnosa do tujega in stališča odnosa do sebe samega. Če ostane eno od teh stališč premalo osvetljeno, ostane po mojem mnenju celotna perspektiva nedorečena, saj odnos do sveta in odnos do tujega vedno vplivata tudi na odnos do sebe samega. In seveda velja tudi obratno. Način odnosa do samega sebe vedno zaznamuje odnos do tujega in odnos do sveta. Jaz bi tukaj izpostavila predvsem dve stvari. Ta poudarek Simone de Beauvoir, kako je treba starost vedno obravnavati kot biološko in kot kulturno dejstvo. Hrati moramo pa upoštevati, da gre v bistvu tukaj za filozofsko izhodišče, da Simone de Beauvoir gradi neko filozofijo staranja. Skratka, tukaj imamo prav te vidike, ki jih želimo povezati tudi v tem projektu. Biološki, kulturni in filozofski pogled na staranje. In hkrati bi izpostavila tudi ta premislek Silvije Štoler, da če ostane eno od teh stališč premalo osvetljeno, ostane cela perspektiva nedorečena. Ker se mi zdi, da tudi če poskušamo v bistvu en sam horizont izolirati in ga obravnavati, pa ne gre tukaj za pogled znanosti na staranje ali pa za pogled umetnosti ali pa filozofije, pravzaprav s tem, ko povežemo te lovke, te povezave z drugimi področji, niti ene te same perspektive ne moramo zajeti v celoti. Potem smo pa v bistvu na podlagi tega filozofskega premisleka se pa lotili branja literarnih tekstov. To so bila izbrana tri dela. Pravila treh so znova delo, ki pravzaprav ni namenjeno primarno publiki, ki smo jo dali v roke. Gre za delo, ki je primarno namenjeno mladih bralcev, ampak se je tukaj izkazalo zelo podobno kot pri bombončku za Dedija Edija. Da pravzaprav, ko so brali delo starejši bralci, poleg tega, da gre za delo, ki res kompleksno obravnava temo, ki je pravzaprav tudi nobeno delo za odrasle ne obravnava, ker gre res za temo, v kateri ne govorimo niti za zaprtimi vrati, je šlo tudi za to, da so v bistvu bralke dobile nek pogled v svet mladih, v to, kako mladi dojemajo staranje in starost. Da se je tukaj razvil en zelo zanimiv dialog o tem, a govoriti o teh temah z mladimi, a naslanjati ta vprašanja na mlade, ali jih je bolj zaščititi pred tem. In potem smo tudi izhajali iz njihovih lastnih izkušenj, kako so one to doživljale pri njihovih otrocih in njihovem dojemanju odhajanja njihovih staršev, torej njihovih babic in dedkov. Skratka, znova je v bistvu knjiga odprla nek zelo zanimiv
zanimiv dialog, ki je pa bil bistveno drugačen, tudi zaradi tega, ker je bila v bistvu publika, ki smo jo dali to knjigo zabrati, drugačna, kot pa naprimer lansko leto na osnovni ali pa poprej na srednji vzgojiteljski šoli in gimnaziji Ljubljana. Drugo delo, ki smo ga izbrali, je delo Nudge Butt Juliana Barnesa. Velikrat se v tem delu govori kot o autobiografiji, avtor poudarja, da gre v bistvu za njegov esejističen premislek smrti. Ampak da je njegov strah pred smrtjo tako močan, da v bistvu nadzoruje vse njegove odnose z najbližjimi, z njegovim bratom, z njegovimi starši, z njegovimi starimi starši. Ampak potem, ko prebiramo to delo, v bistvu vidimo, da avtor ločuje med dvema vrstama strahu, med ljudmi, ki se bojijo smrti in ljudmi, ki se bojijo predvsem umiranja. In on samega sebe v bistvu šteje med v to drugo skupino. Trdi sicer, da umiranje ne bi bilo tako grozno, če mu ne bi sledila smrt, ampak da tisto, česar se pravzaprav najbolj boji, je ta proces umiranja. In ko opisuje ta proces umiranja, se opredeljuje do njega, opisuje svoj odnos do umiranja svojih staršev, pravzaprav vidimo, da je to strah pred staranjem. In da čeprav v bistvu staranje ni nikjer v knjigi bolj ali manj eksplicitno omenjeno, se v bistvu kaže, da je strah pred staranjem saj tako močan v naši družbi, kot pa strah pred smrtjo, ampak mogoče še bolj skrit, da se ga mogoče še manj zavedamo in njem še manj govorimo. Potem smo pa izbrali še delo Gorana Vojnoviča Figa. Zakaj? Jaz mislim, da ena glavnih kvalitet tega dela je v bistvu to, da so starejši prikazani kot del neke mreže. Kot en del sveta, ne nek izpostavljen del sveta. Tukaj ne gre za roman, ki bi opisoval odnos med glavnim junakom in njegovo babico in dedkom, ampak je odnos med njegovo babico in dedkom tisti, ki ko-konstituira njegov svet, brez katerega njegov svet ne bi bil takšen, kakršen je. Jaz pravzaprav, odkar se ukvarjam z analizo prikaza staranja in starosti v literaturi, tudi naprimer v slikanicah, kako prikazujejo staranje in starost in tako naprej, opažam, da gre za to, da so starejši pa staranje prikazani v teh literarnih delih vedno samo v glavnih vlogah. V slikanicah, naprimer, so starejši prikazani, če gre za nek opis odnosa med babico in dedkom in otroki. Zelo redko pa imamo v bistvu situacijo, kjer bi se opisvali nek otrokov svet, katerega del sta tudi babica in dedek. Ker bi bilo pač to, da so nekateri ljudje v slikanici prikazani kot starejši, samo ena od njihovih značilnosti, s katero so zastopani v svojem delu. Tudi, kadar gre za neko prikazovanje bolezni, naprimer v slikanicah, gre za to, da se avtorji odločajo za starejše junake skoraj izključno, kadar gre za opisovanje starostnih bolezni, ker tukaj pravzaprav nimajo izbire, kakšnega junaka bodo postavili v glavno vlogo. Če pa gre za prikaz drugih bolezni, ki so tudi naprimer najpogostejše pri starejših ljudeh, kaj pa ne gre za rakavo obolenje ali pa za bolezni dihal, pa srčno-žilne bolezni, pa se v bistvu avtorji prej odločijo za mlajše junake, ker so pripričani, da bojo bralcem bližje. In prednost dela Gorana Vojnoviča Figa je v tem primeru prav to, da so v bistvu starejši en del sveta, en del mreže, ki jo prikazuje. In tukaj se v bistvu je delo, tudi tukaj se je razvila zelo zanimiva debata glede na filozofski tekst, ki smo ga obravnavali na začetku. Tukaj gre dejansko za to, da se pač preteklost ves čas dotika sedanjost in jo sodoloča. Da Marko ne bi bil tak, kakršen je, če ne bi bilo njegove babice in dedka, če ne bi bilo tudi starostne bolezni, ki oblikuje ta odnos med njima in med njim. In po drugi strani, da se prihodnost ves čas dotika sedanjosti, da je pravzaprav slika preteklosti, ki jo mi dobivamo, slika, ki jo dobivamo preko Marka, da je tudi pač prihodnost tista, ki vse skozi oblikuje, kakšna je naša sedanjost in kakšna je naša preteklost, kakšna je v bistvu naše dojemanje vseh horizontov časa. Kot že rečeno, smo potem nadaljevali to v dvojno branje, spet na podlagi izbora nekaj kvalitetnih slikanic, o tem zakaj in kako s temi slikanicami bo pa tudi v nadaljevanju več povedala Tilka Jamnik. Jaz bi se za trenutek ustavila samo še pri predavanjih, ki sem jih imela za študente razrednega pouka in slovenistike Univerze v Mariboru. Pri njih sem pravzaprav izhajala iz študije, ki je nekako pognala ta celoten projekt. Iz moje analize prikaza staranja in starosti v slikanicah, ki so bile izdane po letu 1990 v Sloveniji in v Veliki Britaniji. In ta analiza je v bistvu pokazala, da se avtori zelo redko odločajo za prikaz biološkega staranja v slikanicah. Za nek bolj konkreten prikaz staranja, starosti in smrti. Da če že,
se odločajo za neke bolj abstraktne prikaze in da v bistvu to izogibanje opisovanja znanstvenih pač nekih simptomov, ki jih opisuje znanost, pogosto pripelje tako daleč, da so v bistvu te simptomi navedeni narobe, v napačnih kombinacijah, da je sam proces bolezni prikazan v napačnem tempu, v napačnem kontekstu in tako naprej. In moja hipoteza takrat je bila, da se to dogaja predvsem zaradi našega strahu pred znanostjo, pred staranjem in smrtjo, pred katerimi v bistvu želimo zaščititi otroke. In to je v bistvu pognal projekt, kjer bi z otroki spregovorili o staranju in smrti kot tistih temah, ki se tičejo tudi njih samih. In v bistvu sem želela te bodoče učitelje razrednega pouka in slovenščine nagovoriti, pravzaprav, kako se te teme povezujejo, kako lahko s pomočjo knjig odpremo dialog o temah, s katerimi je z mladimi potrebno govoriti, s katerimi se bodo lažje soočali, če bojo imeli neko podlago, ker se lahko s pomočjo literarnega dela v bistvu dobijo nekoga, ki je doživel podobno situacijo, ker se lahko z nekom poistovetijo, skupaj z njim doživljajo to, kar on doživlja. In kako je po drugi strani eno tako interdisciplinarno obravnavanje literature doprinese tudi k sami obravnavi literature. Kako gre tukaj mogoče za to, da pritegnemo k branju tiste, ki imajo sami sebe za nebralce, pa mogoče to niti niso, ali pa bojo postali bralci skozi ta proces, ko jih bomo v bistvu pritegnili z nekimi drugimi elementi, ki jih bolj zanimajo. S pogovorom o temeljnih temah iz njihovega sveta, s pogovori o znanosti, s pogovori iz področja filozofije. Kako gre tukaj mogoče tudi za neko alternativno preverjanje prebranga? Nam se je lansko leto je bilo zelo zanimivo, kako so na primer otroci, ki so prebrali bombonček za dedija Edija, potem izjemno spretno te simptome, ki so prikazani v delu, potem povezvali z nekim letakom, ki ga je izdala Alzheimer's Organization UK, ker so našteti pač te simptomi, s pomočjo katerih lahko prepoznamo demenco pri sebi ali pa pri svojih bližnjih. In ta študija je bila izdana takrat tudi v reviji Otrok in knjiga, ki jo tudi lahko si pogledate zuni, tako kot so bili v reviji Otrok in knjiga tudi objavljeni prispevki zadnje konferenci, ki smo imeli tukaj. Jaz upam, da bomo prihodnje tudi tako uspešno sodelovali in z revijo Otrok in knjiga in z vsemi partnerji, brez katerimi sploh ne bi bilo tega projekta. Slovensko nacionalno komisijo za UNESCO, s srednjimi šolami, s katerimi izjemno uspešno sodelujemo, z inštitutom Nove revije in tako naprej. Skratka, še enkrat bi se rada zahvalila vsem partnerjem pri projektu in pa tudi vam za vašo pozornost. Hvala.